Na odru osnovne šole Leskovec pri Krškem so pod taktirko Nikole Vasiljeviča uprizorili predstavo Logout. Gre za predstavo, v kateri je nastopilo 27 otrok iz Krškim pobratene občine Bajna Bašta iz Srbije, dogajanje pa je umeščeno v dve časovni obdobji. Sodelovanje med občinama Krško in Bajna Bašta sega globoko v čas nekdanje skupne države. Sodelovanje Krškega mladinskega centra s kolegi iz tega srbskega mesta pa traja približno 10 let, v katerih so skupaj izvedli kar nekaj projektov, od snemanja filmov, glasbenih izmenjav do mladinskega dela. V letošnjem letu pa so se dogovorili tudi za gostovanja gledaliških skupin. Letošnje leto, ko smo bili na regati, je Nikola, režiser, povedal, da ima pripravljeno igro otrok. Meni osebno se je zdela dobra ideja, da pripeljamo mlajšo generacijo sem, ki se bo povezala z krožkom, z otroki iz naše šole. In potem sem to idejo predstavil na občini, v kulturnem domu in na šoli. Tako da vsi trije deležniki so bili takoj zainteresirani, če rečem, idejo prijeli na prvo žogo. In tako smo že septembra se začeli pogovarjati, kako to speljati, in očitno nam je uspelo. Tako so se mladi iz pobratene občine na odru v Leskovcu predstavili z igro Logout. Dogajanje predstave je umeščeno v dve časovni obdobji in pred nas postavlja dileme o vplivu videoigric na odraščanje otrok. Govori nam o odnosu današnjeg vremena prema detinjstvu, prema onome kako je detinjstvo danas, ali sa osvrtom na vreme kada je neka starija generacija imala svoje detinjstvo, i napravljena je jedna paralela na taj način da ne samo da uporedimo, nego prosto da vidimo šta je to donelo neko novo vreme. Predstava je pri marsikaterem gledalcu vzbudila precejšnjo mero nostalgije. Nisem samo jaz zdaj tako rdeča pod očmi, da je veliko 10 let mlajših ali pa starih, toliko kot sem jaz, ostalo po predstavi brez teksta, ker je odlična, odlična. Obdobje 80-ih let in sedanjosti so na odrskih deskah uprizorili otroci 10. generacij. Od 4. razreda osnovne škole do 4. razreda srednje škole, njih je ukupno 31, danas smo ovu predstavu igrali sa 27, to je inače dramska sekcija Ustanove kultura iz Bajne Bašte i akademske scene. Glede na odličen odziv in pa tradicijo vraćanja obiskov pri pobratenih društvih so že dogovorjeni za ponovna srečanja. Dogovorili smo saradnju sljedeće godine uzvratnu posetu dramske sekcije iz vaše škole koji će odigrati predstavu u Bajnoj Bašti. Ja se nadam da će i druge grupacije, ne samo dramske sekcije, nego i sve druge sekcije koje mogu da se organizuju, da dođu da upoznaju svoje kolege i svoje drugare iz Bratimljene opštine. Poslali bomo generacijo teh otrok, zato ker sem jaz v tem sodelovanju, v tem gostovanju videla ravno to možnost, da se to sicer dolgoletno sodelovanje med obema občinama spremeni v neko kulturno povezovanje mladih, da dejansko ni to samo ohranjanje tradicije, ampak da to postane njihova sedanjost. In glede na to, da imamo toliko mladih igralcev v našem društvu, predvidevamo gostovanje srednje skupine, to je starih približno toliko, kot so oni, 12 do 16, z igro, ki je pa aktualna za našo skupino, za naše otroke, ki so jo v bistvu sami izbrali in je nekako do nje spontano preko razgovora prišlo. Veliko uspešnega sodelovanja s kolegi iz Bajne Bašte se nadejajo tudi v Mladinskem centru Krško. V nadaljevanju so zagotovo evropski projekti Erasmus plus mladi v akciji, ker Srbija z naslednjim letom postaja programska država in bo dobila svojo nacionalno agencijo. Tako da že v tem letu, ko smo bili na regati, smo že izvedli 3 sestanke z drugimi nevladnimi organizacijami, katere bi radi povezali z našim okoljem. Tradicija povezovanja, ki ga je začrtala nekdanja skupna država, se bo tako nadgradila tudi z nekaterimi konkretnimi projekti, ki bodo imeli za cilj še kaj več kot samo prijateljstvo med dvema občinama.